Dragi gledalci, iz srca dobrodošli pri tej oddaji, ki je namenjena apostolski spodbudi o podobi in poslanstvu svetega Jožefa. In tako smo prišli do novega poglavja, do Jezusove navzočnosti v templju. Poslušajmo o poznanenju in vse od oznanenja je bil Jožef skupaj z Marijo v nekem smislu v središču skrivnosti od vekomaj skrite v Bogu, ki se je učlovečil. Evangelist Janez pravi, beseda je človek postala in se naselila med nami. Prebival je med ljudmi in kraj njegove navzočnosti je bila sveta nazareška družina. Ena številnih družin tega majhnega galilejskega mesta, ena številnih družin na izraelskih tleh. Tam je Jezus rasel in se krepil. Bil je poln modrosti in Božja milost je bila z njim. Evangelisti povzamejo v nekaj besedah dolgo obdobje skritega življenja v Nazaretu, v katerem se je Jezus pripravljal na svoje odrešensko poslanstvo. Poglejte, iz tega molka v Nazaretu je Luka iztrgal en sam trenutek in ga takole opisal v evangeliju. Velika noč v Jeruzalemu, ko je bil Jezus star 12 let. Jezus je šel kot romar, kot mlad romar, z Marijo in svetim Jožefom na ta praznik. In evangelist Luka piše, ko so se po končanih praznikih vračali, je deček Jezus ostal v Jeruzalemu, ne da bi bili njegovi starši to opazili. Po enem dnevu hoje proti Nazaretu pa so opazili njegovo odsotnost. Do tedaj so mislili, da je skupaj z mladino in so ga začeli iskati. Iskali so ga med sorodniki in znanci. Ni ga bilo. Po treh dneh so ga našli v templju v Jeruzalemu. Tam je sedel med učitelji, jih poslušal in opraševal. In vsi, ki so ga slišali, so strmeli nad njegovo razumnostjo in njegovimi odgovori. Marija ga vpraša, otrok, zakaj si nama to storil? Glej, tvoj oče in jaz sva te žalostna iskala. Jezus pa jima odgovori, kako? Kako da sta me iskala?
ali nista vedela, da moram biti pri tem, kar je mojega očeta. Ta Jezusov odgovor je bil takšen, da nista razumela besed, ki jima jih je rekel. Sveti Jožef je slišal ta odgovor. Marija je izrekla besede, tvoj oče in jaz sva te žalostna iskala. Res so vsi govorili, da je bil Jezus, kakor so mislili, Jožefov sin. Jezusov odgovor v templu je v zavesti domnevnega očeta oživel tisto, kar je slišal neko noč pred 12 leti. Jožef, Jožef, ne boj se vzeti k sebi Marijo, svojo ženo. Kar je spočela, je od Svetega Duha. Od takrat je Jožef vedel, da je čuvar Božje skrivnosti in 12-letni Jezus mu prikliče v spomin prav to skrivnost. Biti moram v tem, biti moram pri tem, kar je mojega očeta. Poglejte, vedno bolj se odkriva pred našim srcem in dušo pomembnost in globina življenja svetega Jožefa. Sedaj pa se poglobimo v preživljanje in v vzgojo Jezusa iz Nazareta. Jezusovo napredovanje v modrosti in starosti in priljubljenosti te besede je zapisal evangelist Luka, se je uresničevalo v sveti nazareški družini pred očmi Jožefa, ki je imel vzvišeno nalogo vzgajati, to se pravi Jezusa hraniti, oblačiti, ga poučevati v postavi in v poklicu, ustrezno seveda dolžnosti, ki pripadajo očetu. In v evharistični daritvi časti cerkev spomin blažene Marije, vedno device, pa tudi svetega Jožefa, kaj te hranil je njega, ki naj ga verni uživamo kot kruh večnega življenja. Jezus jima je bil pokoren, tako je zapisal evangelist Luka in je spoštljivo vračal pozornost svojih staršev. S tem je hotel posvetiti družinske dolžnosti in delo, ki ga je upravljal ob svetem Jožefu. Tako smo prišli do konca drugega dela znamenitega dokumenta, ki ga je napisal papež Janez Pavel II. S naslovom Odrešenikov varuh. Nadaljevali bomo s tretjim delom. Papež, velik častivec svetega Jožefa, Janez Pavel II., je temu tretjemu delu svojega dokumenta Odrešenikov varuh dal naslov
sveti Jožef, pravičen človek, zakonski mož. V svojem življenju, ki je bilo romanje v veri, je Jožef, prav tako kakor Marija, ostal do konca zvest Božjemu klicu. Marijino življenje je bilo v tem, da do zadnjega izpolni prvi zgodi se. Ta prvi zgodi se je izrekla v oznanjenju, medtem ko Jožef, kako smo že omenili, ni ob svojem oznanjenju izrekel nobene besede. Preprosto storil je. Storil je le, kakor mu je naročil gospodov angel. In ta prvi storil je, je postal začetek Jožefove poti. Na tej poti evangelisti ne omenjajo nobene njegove besede, toda Jožefov molk ima poseben pomen. Na podlagi tega lahko popolnoma dojamemo resnico, vsebovano v sodbi, ki jo izreče v njem evangelij. Bil je pravičen. Pravičen mož. To resnico je treba prav razbrati, ker vsebuje eno najpomembnejših pričevanj o človeku in o njegovi poklicanosti. Iz roda v rod bere cerkev to pričevanje vedno pozorneje in zavestneje, kako da bi prinašala iz zaklada te izredne osebnosti novo in staro. Pravični človek iz Nazareta ima predvsem zelo jasne značilnosti zakonskega moža. Evangelist govori o Mariji kot o devici, zaročeni z možem, ki mu je bilo ime Jožef. Preden se je začel izpolnjevati skrivnostni Božji načrt, ki je bil od veka skrit v Bogu, nam postavljajo evangelij pred oči podobo moža in žene. Po običaju judovskega ljudstva se je zakon sklepal v dveh stopnjah. Najprej so obhajali poroko po predpisih postave, že pravo poroko. Šele po določenem času pa je mož vzel ženo k sebi. Preden je Jožef živel v isti hiši z Marijo, je bil torej že njen mož. Marija pa je na dnu svojega srca ohranila željo, da bi se popolnoma darovala samo Bogu. Mogli bi se vprašati, kako se je ta želja skladala z zakonom. In odgovor na to vprašanje dajejo samo odrešenski dogodki, se pravi posebno delovanje Boga samega. Marija že od oznanenja naprej ve, da mora svoje deviško hrepenenje po izključni in popolni podaritvi Bogu uresničiti prav s tem, da postane mati Božjega sina. Materinstvo po delovanju Svetega Duha je oblika darovanja, ki ga Bog sam pričakuje
od device Marije, zaročene z Jožefom, Marija torej izreče svoj zgodi se.